Dame in gospodje, reporter Milan je ponovno na sledi resnice. Kot ste lahko prebrali v dnevni periodiki, so čez vikend posekali kar 700 sedik konoplje in sicer gospodu vinogradniku, ki ga imamo tudi danes pred mikrofonom iz zgornje Kungote. In sicer je tukaj gospod, ki ga bomo iz obzirnosti in zaradi tajnosti podatkov in ker seveda reporter Mila nikoli ne razkrije svojega vira, imenovali kar po njegovem eh, imenu, partizanskem, kot sam pravi po imenu Bošta. Torej, Bošta, lepo zdrav. Torej, ali je res, da so vam posekali kar 700 sodnikov ople? Ja, najprej, lepo pozdravljeni. Res vam moram povedati, da je resnica to, kar se je zgodilo torej meni in moji družini. In res nekako vsi smo v bistvu šokirani, prizadeti. Namreč v soboto zjutraj je našo, lahko bi rekel, mirno in delovno kmetijo, našo družino, presenetila. Presenetili varuh in pravice, kot jim pravimo, iz vseh strani, torej prišli so policaji v uniformah, policijskih avtih, policaji v civilih avtih, policaji na konjih. Res bila je bila groza, moj oče, torej stari oče, kot ga tu na kmetiji kličemo, je dejal, da so prišli tako kot včasih, kot da bi mi skrivali Nemce. Recimo tako so včasih prišli, če kdo skriva Nemce po vojni. Torej, naj povem celo zgodbo. Pos, uh, uničili, so mi, uničili so nasad uh, te industrijske rastline in me nekako ožigosali kot, uh, kot prodajalca oziroma rejca drog. Uh, naj pa povem, da se je vse začelo po zimi, ko sem... Obiskali fini ljudje, res fini, pošteni, stopili so iz poštenega avtomobila in vedno rad pogledam v mnoge takšne ljudi. Tudi moram reči, da, da so imeli lepo butev, kar me je že oče učil, da treba je človeka pogledati v čevlje, da si nekom mnenje ustvariš. In mi ponudili, da bi torej na svoji zemlji, na kateri imam še v bistvu, veliko prostora. Redil neko pač rastlino in da bi nekako mi začeli poslovati med sabo. Sveda sem takoj pristal, ko so mi pokazali, da iz te rastline, ki se je skazalo zdaj, da je indijska konoplja, oni pridelujejo v bistvu kremo za obraz in roke, nekako vlažilno kremo. Ko sem jim razkazal svoja, svoje nive, manjše koze, so mi rekli, da v bistvu je boljše nekje v gozdu, na jasi, ker je malo večja vlaga. In tako smo v bistvu mi začeli poslovati, no, sedaj pa so prileteli varuh in pravice, v bistvu, in vse do danes zjutraj sem bil tudi za rešetkami, bi rekel. Ja, gospod Bovštain, no, kaj pa boste storili glede tega, glede na to, da pravite, da se vam godi krivica? Ja, kaj bom storil? Mislim, to je res. Katastrofa, katastrofa. Namreč ne, ne samo, da imam nekako sramoto v, v vasi, tudi moralno zadoščenje bom iskal, kajti jaz mislim, da te rastline, ki so v bistvu bile že v svoji bujni rasti lepo vzdržovane z naše strani, moram povedati, da sem vsak dan za traktorom, za cisterno šel zalivati. To polje, in da nekako pri nas ni rašliščeno, zakaj se gre. Namreč policija mi je rekla, da sem bil takoj ožigosan od njih in takoj in na ti. Namreč rekli so mi, zato je toliko mladih takšnih kot je, sploh več, zakaj je to. Jaz sem rekel, ne, ne, nimam pojma. To potem oni sušijo vršičke in kadijo, mislim, čakajte malo, tem jaz nimam pojma. Meni so pokazali kremo, Vlažilno kremo, ki se iz tega izdeluje, ki blagodejno vpliva na kožo, žena se je dvakrat z njo namazala po celem telesu in jaz za bistvo ne vem, zakaj se gre. Meni so s tem prizadeli ogromno škodo in pa sramoto, vse so me v prič vseh, v klenjenega odpeljali in jaz bom svoje zadoščenje res poiskal na institucijah, ki v državi pač opravljajo to kar mene zdaj tišči. To je bil torej reporter Milan, spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, še eno resnico. Do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.